je bil celo edini Poljak na tekmi. Ja. Začenja se finalna serija, 30. po prvi seriji, Sander Vossan, Eriksen, Norveška. 121 metrov v prvi seriji, tokrat tam nekje nič posebnega za 19-letnika, 124 dolžina njegovega skoka. Eriksen bo tako dobil nove točke v svetovnem pokalu in sicer drugič v svoji karieri, potem ko je bil 13. v Visli. Štekl je lahko zadovoljen, Eriksen lepo napreduje. Sedaj pa se začenja boj v tej